Enač, ura je 5:32 zjutraj, jaz sem že kakšno uro po koncu. Ravno kar sem v Selnici ob Muri pobral majice Komotar Minuta, nalepke imam pripravljene in mislim, da je čas, da se eden najbolj razburljivih dni letošnjega leta končno začne. Pa čez mi grede, lepo se poluh, tu leti takole, zgodi zjutraj. Tako jaz sem se z insignijo današnjim delovnim konjem, mislim, ne vem, če lahko karavana na fila še bolj, kot sem ga jaz danes pripeljal v Zalog in mislim, da je čas, da zbudimo par ljudi. To pa zato, ker, ne, tale je pripravljen, da malo zarenči. Tole je moj weapon of choice for the day, BMW M4, ampak tak, malo zelo poseben BMW M4, ker je oplemeniten z M-performance deli, ker se, ne samo da se vidi na delaš, tudi sliši se na delaš. Pa se mi zdi, da se toh noče iti naravnost, da on bi šel ali tako, ali pa tako. Evo, Raceland, tukaj si. Malo sem pa moral pomigati za Vitko. Dobar dan. Dobro jutro, v bistvu. Pa le, kva so mariborski študentje pripravljali? Ura je 20:09, ljudje počas kapljajo sem, mi smo pa še v polnem zagonu, kar se tiče postavljanja vsega skupaj, ampak mislim, da bi do 10:00 moralo vse skupaj biti tako, kot treba. Jaz ne vem, če se sliš, ampak muska je tudi ready, pa obljubil sem, da bom povedal, kdo je to zrihtel, zato ker se to spodob. Luka Janežič, hvala za tvojo uslugo. Vidiš, najem ozvočenja. Pa tale pa no je tudi že skoraj, a je to pa no, a je to, se ne vem kaj je to. Kaj da mojega ksihta ni že povsod dosti. Aerodinamika pa ni najjača strana tegale burger traka, a ne da ne. Zdaj imamo čas za prvo vožno, na sopotniški sedež se je usedla taka zelo fina dama. Zdrav te telefon, Branka. Ja, živjo. No, zaenkrat je tako, da je še čisto vsak, ki se je znašel na te desni trdeči školki fejst v živu. No, zdaj pa tako, dneva je že praktično konc, jaz vmes nisem imel časa snemati, ali nič. Pač tiste kadre, ki ste jih videli, to sem posnel. Ostalo pa na temo tega evente bo prišlo kupenih videov ven. Jaz sem imel tukaj video ekipo, Forlan je imel svojo video ekipo, jaz sem imel tukaj enega fanta, ki je snemil samo, kaj se je dogajalo znotri kabine, skratka video materijala na temo tega eventa bo ogromen. Ker se pa tega vloga tiče, tisti, ki ste bili tukaj, veste, koliko se je dogajalo, preprosto nisem imel časa snemati, mislim, še jaz nisem imel cajt, kaj šele snemati. Pa mogoče sam še ena stvar, zver, s katero sem vozil, se nema, sem kaj povedal o tem avtu, gre za M4, z M-performance deli, to pomeni, tale spoiler, ki je besen, ki česen, mislim, res mi je všeč. Pa so pa tukaj še drugi deli, difuzor skupaj z zaključki iz puhov. Zadeva seveda noro, ampak to, kar sem rekel, kupenega video materijala bo, tako da boste tam več videli pa več svet. A veš, koga sem pa za konc prešparil? O, ljubi. Nikoli več.